che so che sono disponibile. Zdaj je popil. Ja, gleda, da nočejo sprejeti matica, ampak bomo vseeno poskusili. Lej, zdaj je tle matica, lejo. Vidim, ja, tale. No, ja, zdaj si je tle, lejo. Tale šla gor, tamo, lupo, ja. Številko. Ja, no, da vidimo zdaj, kva bo. Zdaj jo vohajo one. Jo vidiš? Oh, jaz se ne vidim zdaj. Tukaj imamo. Jo bojo zgleda sprejele, niso napadalne do nje, ne? Ker vidiš, vse te spremljevalke so pa pobile, ne? Ja, tiste so lepa. Ti se že kupček dela na kojem se, ne? Čekaj, že. Jo, vohajo, kako diši. Malo odmaknem glavo šipo gor. Če še spusnem, Kuki večje, ne? Trot, ja?